Evo, požgal sem jo pol ure nazaj in pol ure na Sony PS Vita stoji tale P, da se prežiga in se konzola ne prežge. Igralna konzola za otroke, v kateri je noter protiteroristična enota, Sova, policija in vsi, zaradi tega, ker sem tudi na njej hodil prek interneta in delil objave razno razne proti elektronskih napadih. Z mikrovalovno tehnologijo proti tarčam civilnega, tarče civilne, kot sem jaz in ostali, ki jih poznam po Sloveniji, ki so mučeni in napadeni s to tehnologijo. Nič se ne spremeni pač. Ne moreš nič zaštekana, čisto zaštekana. To mi delajo isto na Sony Xperia L1, ki sem ga v Bosni dvignil na Mtelu. To mi delajo na iPhonu, to mi delajo na čisto vseh aparatih skoraj, HTC-ju, iPhonu, temu, pa še enemu Sonyju. Na vseh, takole ti zašteka, kadar imaš sploh ljudi pri sebi, ki bi jim pokazal kakšno stvar, ki imaš gor in kakšne dokaze, pa ti ne pustijo, da bi jih pokazal, zato ker delajo tako, da zakrivajo, lažejo, manipulirajo in čakajo moment, kdaj da te ubijejo in potem, da vse skup pridejo in rečejo, ja, mi smo policaji, veste, bomo naredili preiskavo družini, tako rečejo, in pol jim družina da ves ta tvoj material. V bistvu oni vse zbrišejo in vse obrnejo proti tebi in naredijo, da si bil ti norc, ker noben prej ne pogleda tvojega materiala, ker družino vodijo mind control. Da se sploh ne ubadamo s tvojimi stvarmi, ampak da pičijo svoje življenje dalje. Take tehnologije imajo. To se počne prek smart tehnologije, oddajnikov, satelitov, kjer ljudem potikajo čipe v telo. Da se baje tudi že brez čipa preko brainwave-a, ki ima vsak resonančno frekvenco glave, radio frequency v glavnem in tako naprej. In potem so v tebi. Pol tudi ta smart dust, ki spuščajo s chemtrailsi, pa v hrano ga dajejo, pa v vodo, pa zrak, pa povsod ti to dihaš in imaš določeno koncentracijo tega smart dusta v sebi. Potem ta smart dust ima spomin, lahko upravljajo nervni sistem iz njega, z njem v človeškem organizmu. Lahko virus Borgelon se razvija in tako naprej. V glavnem, lokacijo jim kaže iz satelita, kje se nahajaš in tako naprej. V glavnem, vse se plansko dela, zato tudi zdaj probajo uvajati tehnologijo 5G, ker se bo veliko hitreje lahko surfal po ljudskih glavah in delal na ljudskih organizmih, kar lezemo v robotizacijo totalno in transhumanizem. Tako da, toliko temu za enkrat. Tako se sabotira ljudi, ki se borijo pravno proti temu, kar sem jih kar govoril. Pa ti zaprejo vsako pravno pot, sabotirajo te na vseh družbenih omrežjih in tako naprej, totalno, se pravi, sploh več, že en mesec sem zdaj blokiran, ne smem sploh govoriti s svojimi prijatelji, ne morem se pogovarjati niti z nobenim, niti na MSN-ju, čeprav sem na Facebooku blokiran in tako naprej. V glavnem, blokiran sem od objav, oni so mi pa tudi blokirali, da se ne morem pogovarjati. Zaradi ničesar, zaradi tega, ker sem napisal, da Izrael zakriva lastni terorizem za islamom. To je pa to, kar je res. In tako naprej. Jaz sem musliman in ne bi rad, da pač vsi muslimani padejo v isti koš zaradi nekaterih plačancev, kot so ISIS in tako naprej, kateri so ustvarjeni, da sklenjujejo islam za denar. In tako dalje. In mi smo normalni, verni muslimani, kulturni, regularni, bosanci večinoma. In ne bi rad, da normalni verniki, ki božajo svojo vero, trpijo zaradi takih izrodkov v svetu, ki krojijo politiko v svojo prid in svoj zaslužek.